Na direkcijo se prenaša izključno vodenje investicij v vseh fazah postopka v javno železniško infrastrukturo po zakonu in pa dodatno po uredbi še sklepanje in pa nadziranje pogodb za javne gospodarske službe, ki jih opravlja holding Slovenske železnice. In naloge agencije se zdaj pravzaprav razdelijo, v kar se tiče investicij, so prešle v direkcijo, kar se pa tiče vseh nalog upravljavca, pa so prešle nazaj iz agencije na Slovenske železnice. Naloge upravljavca pa pomeni pravzaprav, da rečem, vse razen investicij, ne? Se pravi tudi pripravljanje vseh predlogov letnih načrtov, večletnih načrtov investicij, upravljanje, gospodarjanja z javno infrastrukturo, vse to je prišlo nazaj na Slovenske železnice.